Najlepši mesec v letu. To je čas, ko si mesta odenejo v pravljične lučke. Po radiju odmevajo božične pesmi, v kuhinji pa zadiši po cimetu, piškotih in drugih dobrotah. Še poskrbimo z okraski, izdelujemo voščilnice in postavimo novoletne smrečice. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save you from fears, I gave it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from fear, I gave it to someone special. Pa je idealen tudi za branje knjig.
Posebej pravljice so tiste, ki nam ogrejo srce in nas popeljajo v čisto nov čaroben svet. Vabljeni k poslušanju. Neka božična želja. Ježek in njegovi prijatelji so si ravno privoščili čaj in prigrizek, ko so skozi okno opazili, da je začelo snežiti. Obeta se nam zasnežen božič, je navdušeno rekel zajček. Hurra, sta zacvilili mali miški. Snežene miši bomo lahko naredili, skupaj jih naredimo, zberimo se jutri, vsi tukaj, je predlagal ježek. Tudi do naslednjega dne je sneg skopnel. Stopil se je, sta potožili mali miški. Brez njega ne moremo narediti sneženih miši. Ne obupajta, ju je prijazno potolažil ježek. Glejta, tamle na vejah je še nekaj snega in še malo pod tistim grmom. Če ga poberemo v mojo kapo, ga bomo kmalo imeli dovolj. Lov na sneg! So vzkliknili vsi v en glas. Želimo vam vesel božič, so si peli, ko so hodili skozi gozd, se nato pospeli na skalni greben in po poti nabirali sneg. Ko so prišli na vrh, jih je tam pričakala svetlikajoča se snežna odeja. Naredimo angele v snegu, je rekel zajček in se smeje vrgel v sneg. Pridno so nabirali sneg v ježkovo kapo, dokler ni bila polna do roba. Takrat je jazbec rekel, čas je, da se vrnemo. In so šli. Bili so že na pol poti do doma, ko so naleteli na dedka Veverička, ki je krasil drevese. Lahko pomagamo? Je vprašal ježek. O, hvala, je bil vesel dedek Veveriček. Obesili so še zadnji okrasek in se nato malo odmaknili, da so lahko občudovali drevo. Še vedno nimamo občutka, da je božič, je zavzdihnil dedek Veveriček. Nekaj manjka. Mali miški sta natančno vedeli, kaj manjka. Malo snega potrebujete, da bodo iglice zasnežene, sta rekli. Sijajno, je bil navdušen dedek Veveriček. Kako sta prijazni. Kakšen lep božični večer bo to, je rekel ježek veselo, potem pa so se prijatelji odpravili. Ob rečnem bregu so srečali bobra, ki sta bila videti potrta. Želela sva si pravo zimsko kepanje, sta rekla. Toda sneg je skopnel. Mali miški sta pohiteli kapi, polni snega. Nekaj imava za vaju, sta veselo rekli. Pripravljeni? Pozor, kepanje se začenja,
je zaklicala ena od mišk in vrgla prvo kepo. Vsakdo je dobil nekaj snega in vsi so se začeli kepati. Ojoj, je vzkliknil zajček, ko se je ozrl v nebo. Domov se moramo odpraviti, da nas ne ujame tema. Tekmujmo, kdo bo prvi, je zaklicala lisica in stekla v gost. Je prišla dalečko. Au! Spotaknila se je in trdo padla na tla. O, smola, vidim, da te boli, je rekel jazbec, ko si je odblizu gledal njeno tačko. Ampak hladen obkladek bi pomagal. Najin sneg lahko pomaga, sta zaklicali mali miški. Lisici so kapo zavezali okrog tačke, jazbec in zajček sta jo podprla na vsaki strani in prijatelji so šli počasi proti ježkovi hiši. Čas je za kakao, je rekel jazbec, ko so prispeli. In naredimo lahko snežine miši, sta se zahihitali mali miški. A ko sta pogledali v ježkovo kapo, se je še zadnja snežinka stopila na dnu. Sneg, so vsi zavzdihnili. Ni ga več. Brez snega Božič ne bo poseben, sta potožili miški. Miš jo je stisnila k sebi. Božič je že do zdaj poseben, prav zaradi vaju, je rekla. Ker sta delili sneg. Najin sneg je res prinesel veliko veselja, sta rekli med smrkanjem. Pa tudi Božiča še ni konec, je rekel ježek in jim pomahal slovo. Pridite jutri, bomo skupaj praznovali. Tisti večer je ježek razmišljal o malih miškah. Tako prijazni sta bili, da sta razdelili svoj sneg, je zavzdihnil. Ko bi se le spomnil, kako bi jima lahko izpolnil božično željo. Nenadoma ga je prešinila ideja. Ves večer je risal in lepil in zlagal in rezal, dokler ni bilo njegovo presenečenje pripravljeno. Na božični dan je bila ježkova hiša pravljična dežela, polna storžev in lesketajočih se snežink. Hvala, čarobno je, sta bili navdušeni mali miški. Toda nekaj je pa še bolj čarobno. Kaj pa? Je vprašal ježek. To, da smo za Božič prijatelji skupaj, sta veselo zaklicali, mimo okna pa je prineslo nove snežinke. Božične pismi vesele, vesele je vsi dobrih ljudi, so zunaj terate se bere. Prišel je med nas ta adventni čas, na smečki lučke gorijo. Sneg poluje, povirjuje vse okrozi, zabavajo se. Zurema zloje, ob kaminu me poje, lesnik še tiho, tiho pada. Opil nas je mraz in sneg okoli nas, a mi zapojemo na glas. Da boliške slišimo, tam daleč neki za borami, a i ja tam
med nas. Božiček in videk mraz, na bučki bojejo. Topi se božičnega časa, ospokaj se zberemo in o svečki zaplišemo. Zunaj mrzlo je ob kaminu lepo je, lesnik še tiho, tiho pada. Obil nas je mraz, je sneg okoli nas, a mi zaboljamo na glas. Na ulički slišimo, tam daleč neki za dvorami, Italija tam med nas, Božiček in didek mraz. Na ulički bojejo, topi se božičnega časa, ospupaj se zberemo in v skrički zaplišemo. Topi se božičnega časa, ospupaj se zberemo in v skrički zaplišemo. Upamo, da vam je naš program pričaral na smeh na obraz. Želimo vam čudovite praznike ter srečno in zdravo novo leto. Nasvidenje!